danes v Pomurskem dnevniku. V odrancih na svečanosti tudi Pahor. Evalvacija Centra za socialno delo. Tradicionalna paprika šijada uspela. Novo priporočila za Ljutomer. Vreme jutri jasno s popoldanskimi nevihtami. Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Spremljate Pomurski dnevnik. Minuli vikend je v Odrancih potekala svečana akademija ob 160. obletnici osnovne šole ter 65-letnici predšolske vzgoje v Odrancih. Na dogodku je spregovoril tudi predsednik države. O prelomnih dosežkih in menikih šole na tej dolgi poti sta v soboto na svečani akademiji v telovadnici šole spregovorila ravnatelj Andrej Kociper in župan občine Odranci Ivan Markoja. Zbrana je svojim prihodom počastil tudi predsednik republike, čestital je vodstvo šole in občini, ravnatelju pa podaril slovensko zastavo. Poudaril je še, da je vsaka šola v kraju steber za bodočnost in razvoj. Izobraževalna institucija postaja, kar je zelo težko, vzgojna institucija. Danes mladi ljudje lahko dobijo informacije in njihove razlage na veliko več načinov, kot smo jih bili mi, njihovi starši, dobili, ko smo mi bili otroci. Zato pa šola, tudi zaradi zaposlenosti staršev, prevzema nase zelo nehvaležno vlogo, zelo pomembno vlogo, da mlade ljudi vzgaja. V Odrancih so leta 1857 se zidali poslopje Rimokatoliške ljudske šole. Za eno učilnico šolo so zgradili in vzdrževali domačini. Pouk je sprva potekal v slovenskem jeziku, pa tudi v madžarščini. Nemoteno so delovali tudi med obema vojnama. Leta 1964 je šola dobila ime osnovna šola Vinko Megla. V poznejših letih so uredili in asfaltirali igrišče, adaptirali zgradbo in zgradili prizidek s telovadnico. Danes učenci dosegajo zavidljive rezultate. Na to bogato zgodovino pa spomni tudi ravnatelj šole. Leta 1932 smo namreč odprli novo šolo, ki je imela 6 učilnic in napis Narodna šola kralja Aleksandra I. Prisotni so takrat bili kraljevi namestnik general Vojsavljević, srbski načelnik Trstenjak in liberalno smerjen narodni poslanec, domačin Anton Hajdinjak. Dolgo smo čakali na trenutek, ko nas bodo spet obiskale najvišje državne avtoritete. Verjamemo namreč, da kot šola izpolnjujemo svoje poslanstvo z odliko, da imamo lastno identiteto in smo vredni vašega zaupanja. Telovadnica Odranske osnovne šole je bila na svečanem dogodku polna do zadnjega kotička, saj so prišli vsi, ki so kdaj prestopili njen prag. Obenem so pripravili bogato slikovno razstavo od začetkov šolstva do danes. Kulturno-umetniški program pa so učenci osnovne šole in vrtca Mavrica Odranci obogatili s petjem in plesom. Za veseli del je poskrbela godbena pihala iz občine Markovci na Dravskem polju. Dobra polovica leta je za nami, ob tem se radi ozremo nazaj in delamo seveda načrte tudi za naprej. Tako tudi na Centru za socialno delo v Murski Soboti evalvirajo svoje delo. Kako so zadovoljni z doseženim in kakšne so statistike, pa tudi tokrat direktorica Murskosoboškega centra Nataša Mevlic. Pozdravljeni. Enako tudi vam. Kot sem že rekla, seveda evalvacija je pomembna, tudi vi jo počnete po polovici leta. Kako ste zadovoljni? Ja, v bistvu ugotavljamo, da se nam je v prvi polovici leta predvsem povečujejo materialne stiske naših uporabnikov. Zelo je porasel varstveni dodatek, kar za 60%, in tudi izredne denarne socialne pomoči za 17%. Upadamo pa rahel upad denarnih socialnih pomoči, kar je mogoče tudi trend po Sloveniji, da v bistvu upada brezposelnost, ampak vseeno lahko še enkrat pač poudarimo, da smo na tisoč prebivalcev pri nas prejemamo bistveno več denarnih pomočeh in varstvenega dodatka, kot je to povprečje v Republiki Slovenije. Zakaj ste recimo beležili takšen porast, tako občutno več teh pomoči? Nekaj lahko pripišemo spremembi zakonodaje, ker se je spremenila predvsem pri zaznambah glede varstvenega dodatka. Drugo bi pa lahko rekli, ker vseeno še pri nas zaznavamo, da je še vedno že dolgo časa velika stopnja brezposelnosti, da imamo večje število kmečkega prebivalstva, da tudi
vsa večja podjetja, kot so bila, da so šla pred leti stečaj in vsi ljudje se še tudi vedno niso zaposlili, statistično najnižje pokojnine, plače, tudi ljudje potem s svojimi dohodki, ki jih imajo, težko živijo. Ne? Zato še vedno potrebujejo dodatno mogoče pomoč v obliki izrednih denarnih pomoči. Tako da so materialne stiske nažalost še vedno pri nas v ospredju. Skratka, tudi zelo ste prisotni na terenu. Kako to ocenjujete? Ste bili več na terenu, manj v minulem letu? Ja, v bistvu smo si v tem letu prav zadali cilj, tudi v smislu reorganizacije se govori več na teren, k ljudem in tudi to mi v tem letu resničujemo. Predvsem strokovne delavke na področju uveljavljanja pravic iz javnih sredstev so ob neuradnih dnevih večinoma tudi na terenu. Kako pa na področju družine recimo ocenjujete vaše delo? Ja, zdaj smo predvsem večjo pozornost namenili otrokom v rejništvu, organizirali smo tudi posvet za otroke v rejništvu, ker otrok je ta glavni aktar na področju rejništva, zaradi otroka smo zaposlani socialni delavci na centru, zaradi njega so tudi v bistvu rejnike. Predvsem smo pogledali, ker otrok je v bistvu sam soustvarjalec svoje prihodnosti v rejništvu, pa smo pogledali, kako se to skozi stroko, skozi zakonodajo v praksi uresničuje, ker včasih se še nažalost vedno tudi zgodi, da pač malo na otroka pozabimo, da ponovno zavestimo, kako pomemben je sam otrok v rejništvu. Posebno pozornost pa smo namenili tudi rejnikom, izobraževanju rejnikov, predvsem kar se tiče temelje varne navezanosti in predvsem, da otroci, ki pridejo v rejništvo, nimajo varne navezanosti. Skupina za nasilje, ravno tako jo imate, kako ocenjujete delo na tem področju? Ja, v bistvu preventivno, ta skupina dela predvsem preventivno, ozaveščanje, tudi v okviru svojih predavanj obiskujejo osnovne šole, vzgojne zavode, bili so tudi v bolnišnice, da v bistvu ozaveščajo, kakšen je pomen oziroma preventiva na področju nasilja in odkrivanja nasilja v družini, predvsem pa je poudarek na nasilju nad otroci. Slišali smo za potrditev regijskega izvedbenega načrta za obdobje 2017 do 2020. Kaj nam lahko več o tem poveste? Ja, 19. junija, je v bistvu regijska izvedbena skupina potrdila regijski izvedbeni načrt. Regijsko izvedbeno skupino sestavljajo s predstavniki vseh 27 občin, nevladni sektor, uporabniki in predstavniki centrov. V bistvu izplen iz tega je, da v bistvu ugotavljamo, da je potrebno v naši regiji ustanoviti več programov za preventivno delo na področju otrok, ker lahko bi rekli, da se delo z otroci vedno pozitivno obrestuje, potem programi socialne rehabilitacije nam primanjkujejo. Tukaj gre predvsem programe na področju alkoholizma, prepovedanih drog, spletnih aplikacij, moti hranjenja, pa programi socialnega vključevanja, kot smo že na začetku omenili, vseeno je še dosti ljudi, ki prejemajo denarno socialno pomoč, so dolgotrajno brezposelni, da se lahko pač vključijo v določene programe. Aktivni ste vedno tudi v delovnem centru Kekec. Kakšne aktivnosti čez poletje načrtujete? Ja, zdaj otroci zaključujejo, šolske klopi se v bistvu zapirajo in dnevni center Kekec tudi v poletnih počitnicah odpira svoje vrata. Vsak dan, vsak delovnik od 11. do 5. so tam strokovni delavci z različnimi aktivnostmi v prostem času, da bodo lahko otroci kvalitetno preživeli prosti čas in se pač družili. Poskušali pa bomo v času poletnih počitnic za otroce z manj priložnostmi organizirati čim več brezplačnih letovanj na morjih in taborih. Mogoče sedaj za zaključek še nekaj besed o reorganizaciji, kako daleč ste? Ja, v bistvu, da za gledalce na hitro ponovimo, reorganizacija bi naj prinesla 3 pozitivne spremembe. Ena je organizacijska struktura, druga je informativna odločba, tretja pa socialna aktivacija. Zdaj, reorganizacijska struktura je v bistvu navedena sprememba v zakonu o spremembah in dopolnitvah zakona o socialnem varstvu, ki ga je zdaj vlada sprejela in ga poslala v državni zbor v obravnavo in v sprejem. Edino, kar je zdaj v tem predlogu zapisano, je, da se malo reorganizacija premika oziroma bi naj bila reorganizacijska struktura s 1.10.2018. To nam gre tudi na roke pri iskanju novih poslovnih prostorov.
Potem druga informativna odločba, to je zdaj v medresorskem usklajevanju. Socialni aktivatorji pa so se s 1.6. že zaposlili. Za Pomorje imamo 3 socialne aktivatorje in zelo lahko si prizadevamo za še boljše, kvalitetnejše delo na področju ranljivih ciljnih skupin. Tako da prostorov, kot razumemo, še nimate, boste pa še iskali naprej. Ja, vse trudimo. Dobro, se trudite na vseh področjih, vidimo, vse imate pokrito, zagotovo pa vsi naši gledalci oziroma gledalke se lahko vedno obrnejo za kakšnokoli dodatno vprašanje na vas, na center. Vsekakor, vedno smo dosegljivi, odprti, tako da vabljeni, če rabijo našo pomoč. Najlepša hvala, da ste bili v našem studiju. Hvala za povabilo. Ob lepem vremenu je v soboto na Lovenjakovem dvoru v Polani pri Murski Soboti potekala tradicionalna že 9. paprikašijada in krst štrkov. Ker je paprikaš zelo razširjena lokalna jed v Pomurju, so se organizatorji že pred 9 leti odločili vsako leto pripravljati tekmovanje v kuhanju paprikaša, kjer pa si udeleženci lahko sami izberejo, kakšen paprikaš bodo pripravili. Danes imamo že 9. paprikašijado, smo zelo veseli, imamo 18 ekip, poleg tega bomo pa še imeli kar štorke, tudi tega smo letos zelo veseli, saj so kar 3 mlade štorklje in bomo imeli krst štorkel. Seveda bomo izbrali imena jim in botre. Vsaka ekipa, tokrat se je pomerilo kar 18 ekip, je lahko glavno sestavino izbrala sama. Glavno je meso, zdaj odvisno, mi dva kuhamo zajčjega, drugače večina imajo piščančje, drugače lahko je tudi goveje, svinske, bilo kaj. Pol zraven pa zelenjava in razne začimbe. Danes bo z mojim pajdašom pripravljalo svinski paprikaš, se pravi, glavno sestavino je meso, začimbe, kot so to luk, paprika, paradižnik, ostalo so pa malo skrivnosti. Strokovna komisija, sestavljali sto Konrad Purgaj, profesor kuharstva na SGŠT Maribor in ugledna gostilničarka Majda Mogu iz Pernice, sta na koncu ocenila vse paprikaše in določila zmagovalce. Slavila je ekipa prijateljev iz Lipovcev pred Zavcema iz Anženskega vrha ter veselimi vojvodnjani iz Murske Sobote. Vse ostale ekipe, ki se niso vrstile med prve 3, so dobile praktične nagrade. Kriteriji za ocenjevanje so bili priprava, vonj, videz, okus in kreativnost. Povsem naključno so se na prva 3 mesta uvrstili različni paprikaši, in sicer piščanči, kunči in ribji. Od včeraj za območje Ljutomer veljajo nova navodila. Na Nacionalnem inštitutu za zdravje so namreč prejeli nove rezultate analiz povrtnin na območju, kjer se je zaradi požara v podjetju Ekoplastkom razširil temen in smrdeč dim. Včeraj so izdali nova navodila, kako ravnati na območju Ljutomera. Na osnovi prejetih rezultatov analiz ocenjujejo, da so glede na veljavno zakonodajo vrtnine varne za uživanje. V 2 od 5 vzorcev je analiza sicer pokazala prisotnost dioksinov in dioksinom podobnih polikloriranih bifenalov, vendar v nizkih koncentracijah in pod mejo za ukrepanje. Na osnovi prejetih rezultatov analiz zato preklicujejo priporočila z dne 9. junija in 12. junija 2017 za prebivalce v okolici Pogorišča. Iz previdnostnega načela vseeno svetujejo, da listnato zelenjavo, ki je rasla ob požaru, torej solata, radič, špinača, blitva, peteršilj, zelena, odrežete in zavržete. Zavrzite jo med komunalne odpadke, ne v kompost ali med biološke odpadke. Ponovno zrasla zelenjava in vsa ostala zelenjava in sadje so varni za uživanje. Obenem opozarjajo še na splošne ukrepe, ki veljajo v vseh primerih. Zelenjavo in sadje pred uporabo temeljito operite. Po potrebi oščetkajte in s tem odstranite ostanke zemlje in prahu. Odrasli pazite, da otroci ne dajo zemlje in trave ter umazanih rok v usta. Po aktivnostih na prostem si pred vstopom v stanovanje očistite ali zamenjajte obutev. Dobro si umijte roke. Pozorni bodite in nadzorujte, da si temeljito umijajo roke tudi otroci. Ob skrbnem upoštevanju navedenih higijenskih priporočil igre na travi, zemlji, pesku niso več odsvetovane. Svetovni dan beguncev, ki se ga obeležuje 20. junija, letos zaznamuje informacija, da je bilo v letu 2016 zaradi vojne, nasilja in preganjanja prisilno razseljenih rekordnih 65,6 milijona ljudi oziroma 300 tisoč več kot v letu poprej.
V Sloveniji je trenutno nastanjenih 241 prosilcev za mednarodno zaščito. Največ jih prihaja iz Afganistana, Sirije, Turčije in Irana. Prosilci za azil so nastanjeni v azilnem domu v Ljubljani ali eni od izpostav. Prosilcem v azilnem domu nudijo osnovno nastanitev in oskrbo, dokler poteka postopek pridobivanja mednarodne zaščite. Ta v poprečju traja 140 dni. V tem času jim je poleg osnovne oskrbe zagotovljeno spremljanje postopka v jeziku, ki ga razumejo. Brezplačna pravna pomoč, nujno zdravljenje in žepnina, ki znaša 18 evrov na mesec. Dobijo tudi pravico do izobraževanja. Vzgojno-izobraževalne procese jih je trenutno vključenih 55. Prosilci za azil, ki se znajdejo v Sloveniji, so pogosto travmatizirani in bi po mnenju tako nevladnih organizacij kot vladnega urada za migrante potrebovali več psihosocialne pomoči. Mladoletniki brez spremstva medtem množično odhajajo iz države in jim grozi, da postanejo žrtve trgovine z ljudmi. Tudi begunci, ki v Sloveniji pridobijo status mednarodne zaščite, se pri integraciji v družbo soočajo s številnimi težavami. Zaradi nasprotovanja lokalnega prebivalstva imajo zagate pri iskanju namestitve, zelo težko pa pridejo tudi do službe. Ko begunci v Sloveniji dobijo priznano mednarodno zaščito, se namreč iz azilnega doma preselijo v integracijsko hišo. Tista v Sloveniji dve. Tista v Ljubljani sprejme 15 oseb, v Mariboru pa 45. Tam so lahko nameščeni največ 15 mesecev, lahko pa živijo na zasebnih naslovih. V ta namen so 3 leta upravičeni do denarnega nadomestila. V Sloveniji je okrog 400 beguncev s priznano mednarodno zaščito, med njimi je največ Sircev. V integracijskih hišah v Ljubljani in Mariboru je nastanjenih 49, 337 pa jih biva na zasebnih naslovih. Je pa število prošen za azil v zadnjih letih poraslo za 90%. Nevladne organizacije ob današnjem svetovnem dnevu opozarjajo, da večini beguncev zaščito nudijo revnejše države, medtem ko razvitejše, med njimi je tudi Slovenija, ne prispevajo svojega deleža pomoči. Današnje jutro se je zopet začelo s prometno nesrečo. Izven naselja Beltinci je namreč avto zbil peško, ki je v življenjski nevarnosti. Več si lahko preberete na www.sobotainfo.com. Mi pa si med tem oglejmo še kratke novice. Čeprav uradno še ni poletje, že lahko uživamo v sončnem poletnem vremenu z visokimi temperaturami. Kako dolgo bo takšno vreme, pa si oglejmo v vremenski napovedi. Tako kot ponedeljek smo tudi današnji torek uživali v sončnih žarkih. Opoldne smo namerili v Krajinskem parku Goričko 25, Lendavi in Radencih 28 ter v Murski Soboti 26 stopinj. Jutri bo precej jasno, popoldne bodo krajevne vročinske nevihte. Najnižje jutranje temperature bodo od 13 do 18, najvišje dnevne od 30 do 35 stopinj. Zjutraj bomo v Murski Soboti in Mariboru namerili 14 stopinj, čez dan bodo temperature v Murski Soboti in Mariboru dosegle 34 stopinj. V četrtek in petek bo sončno in vroče, popoldne bodo krajevne vročinske nevihte. Oba dneva bo ponekod pihal zahodni veter. Temperature pa bodo dosegle 35 stopinj Celzija. V soboto bo še naprej jasno in 34. Toliko za danes, bodite z nami tudi jutri. Medtem si oglejte našo spletno stran www.tvideja.si. Lep preostanek dneva vam želimo. Do jutri, nasvidenje.